Jaz sem Stani Grobelnik, gospodar na kmetiji Pivnik, na kateri živim z ženo ter tremi sinovi. Ukvarjamo pa se z govedorejo, rejo krav dojil in govejih pitancev, razrezom lesa ter sečno in spravilom lesa. V gozdu nama pomagata tudi moja dva mlajša brata, vsi pa smo usposobljeni za varno delo v gozdu. Za sečno in spravilo uporabljamo traktor Valtra in vitlo Uniforest ter traktor Fendt in gozdarsko prikolico. Prvi Uniforest vitel smo kupili že pred več kot 10 leti. Dvobobinski vitel uporabljamo približno 3 leta. Za lažje spravila pa uporabljamo tudi vitel 65H Pro. Za dvobobinski vitel 2x85G smo se odločili zaradi hitrejšega spravila lesa do ceste, ki ga potem nalagamo za gozdarsko prikolico in vozimo na deponijo. Večkrat pošljem na Uniforest slike in videoposnetke, kako poteka spravilo lesa. Lani pa sem sodeloval tudi v nagradni igri, ki sem zmontiral kratek video, pa bil potem tudi nagrajen. Z stroji podjetja Uniforest smo izredno zadovoljni, saj nam ti stroji dobro služijo pri vsakodnevni uporabi. Ti nam omogočajo hitro in varno spravilo lesa in pri tem ni problemov.